kakšni so občutki po prihodu v cilj? Jaz moram reči, da so občutki prekrasni. Zdaj, če ste mi zastavili že ravno smučarsko vprašanje, bom rekel, da je bil prvi tek soliden, drugi tek, ko smo pa prišli v ciljno ravnino, bil pa še boljši. Mislim, da se je to videlo tudi na odzivu publike. Sicer pa, bom rekel, trud se je poplačal, no? In smo vsi zadovoljni zaradi tega. Ste zadovoljni, da je režiserka izbrala to predstavo in morda kako komentirate njeno aktualnost? Vsekakor smo zadovoljni s tekstom, že tako, ko smo ga dobili roke, že na samih branjih vajah smo bili zadovoljni, zato ker smo vedeli, mogoče smo s premierom malo zamudili, glede na tisto volilno dogajanje v realnosti v Sloveniji. Vsekakor smo pa zadovoljni tudi z drugega vidika, ker je ta predstava letos maturitetna in to pomeni, da bomo igrali tudi za šole in to pomeni, da bo več ponovitev in še več uživanja na odru. Bila posebna trema pred današnjo premiero ali menite, da ste že in da že imate takšno kilometrino, da to ni več potrebno? Zdaj ne bi bilo fair govoriti o mojih soigralcih, ampak jaz bom zase rekel, da neka pozitivna trema bila mogoče malo še meni, ampak ne v tem smislu, da bi se začel tresiti in da bi mi tekst šel iz glave. Jaz sem v bistvu že komaj čakal, da bo ta premiera, no. Ker smo pa res že od septembra sedeli za mizo in smo potem šli pač začetek januarja tudi na oder. In ne, da smo imeli vsi dost, ampak pač, če nekaj delaš, pa bi rad čim prej pokazal to ljudem. In danes je ta vrhunec tega premiera in to je to. V vaši vlogi ste igrali slepo osebo, ste se morda sami poistovetili s slepimi oziroma slabovidni? Ja, jaz moram reči, da sem kar premišljival, kako bi naredil ta lik. Dost sem si pomagal z računalnikom, gledal sem obnašanje slepcev, gledal sem, kako se vede slepec v določenih situacijah. Upam, no, ne bom rekel, da mi je, ampak bom rekel, upam, da mi je to vsaj delno ali pa nekako uspelo, da so ljudje res videli, da so slepci, bom rekel, ne odrezani, ampak manj privilegirani v svetu, ampak konc koncev bom rekel, da sem zadovoljen s svojo vlogo.